Ambicije in želje so seveda velike, ne? Ampak vemo, da bo potrebno še veliko dela, še veliko znoja, še veliko truda, z dobrih sodelavcev, dobrega sodelovanja, da bomo ta kemp še razširili, še izboljšali. Pogovarjamo se z različnimi, z različne zadeve, ne? Tako da bi ta kemp izboljšali. Za naslednjo sezono je ideja, da bi imel tudi poleg tega klasičnega kempa, ne, za izpopolnjevanje, ki bo trajal čez cel mesec julij, ne, da bi naredil tudi par specialističnih kempov. Pogovarjam se z strokovnjakom za šut Marjanom Sedlačkom, da bi imel šoterski kemp, ki bi trajal en teden, potem z priznanim centrom iz Amerike Jack Sikma in iz Evrope Jean Tabak, da bi imeli tako imenovani Big Man Camp ali kemp za centre. Potem smo pa v dogovoru, seveda, bi radi še naprej sodelovali z priznanima trenerjima, se pravi Filipovski in Džikić, da bi še več sodelovala z nami, kar mislim, da v bodoče ne bo problem, tako da bomo tudi naredili z njimi nek dogovor o kempih, ki bojo nekako povezani z njihovim imenom in z njihovim delom.